Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Začenja se sobotni VTV magazin, ki bo tudi tokrat postregel z izbranimi informativnimi regionalnimi vsebinami. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Predvidoma do februarja leta 2022 bo splošna bolnišnica Celje bogatejša za nadgrajen in dozidan urgentni center s 4 nadstropji in helioportom. Z deli bodo začeli v teh dneh. Naslednjo soboto, 18. januarja, bodo na območju splošne bolnišnice Celje začeli postavljati in organizirati gradbišča, najprej za posamezna pripravljalna dela, nato pa bodo v aprilu letos projekt nadaljevali z nadgradnjo in dozidavo urgentnega centra. Celo to območje bo zaprto, na koncu, ker bo ena velika gradbena jama, dva velika žerjava, hkrati bomo delno zaprli parkirišče za invalide in tudi parkiranje znotraj bolnišnice bo seveda omejeno. Določeni vhodi se bodo zaprli, odprli drugi in vse to bomo tudi ustrezno skomunicirali. Najpomembneje je, da je glavnina bolnikov in pa obiskovalcev, vsi tisti, ki so mobilni, ki prihajajo v bolnišnico, vstopa skozi glavni vhod, to je vhod nasproti zdravstvenega doma. Ne nikje drugje, niti čez urgenco, to je v bistvu glavno sporočilo. Vse ostalo za tiste posebne bolnike, ki so kakorkoli drugače obravnavali v bolnišnici Celje, bo označeno in ustrezno skomunicirano sproti. Tako imenovana delna etapa 1, za katero je predvidenih 23,7 milijona evrov, bo obsegala nadzidavo 4 nadstropi nad urgenco in gradnjo podaljška proti ginekološkemu oddelku. Kaj bo pa obsegala? Se pravi ta centralna stavba, ogrodje, oprema dnevne bolnišnice v tem podaljšu, opremljena dnevna bolnišnica, podzemni hodnik med infekcijo in centralno stavbo, ki bo vstopil v centralno stavbo znotraj urgentnega centra in bo dograjen predvidoma do jeseni tega leta in pa delujoč helioport na vrhu te zgradbe, ki bo ustrezno tudi komunikacijsko povezan z urgentnim centrom. Celjski bolnišnici je bil odobren tudi projekt energetske sanacije najstarejše stavbe bolnišnice, imenovane Gizela. V tem času je odobren projekt tudi energetske sanacije rumene stavbe, kar pomeni, da končno obnavljamo celotno fasado rumene stavbe, energetsko saniramo, menjujemo vsa okna, ki so res v slabem stanju, tu in tam tudi kakšno veter odnese in pa celotno streho. Tako, da bo celotna bolnišnica v teh 2 letih vendarle neko ogrodje zametka prostorskega dobila, ki bo seveda pa predpogoj oziroma pogoj za to, da se medicina v resnici lahko razvija, širi in da lahko sploh sledimo demografskim trendom, ki sledijo v naslednjem desetletju. Za paciente in druge obiskovalce bolnišnice ter za zaposlene je tako obsežen projekt prenove zelo pomemben za današnji in prihodni čas. Nadomestna novogradnja, ki sega sicer v začetek tega tisočletja, je eden od pogojev, da se medicina, medicinsko področje, pa tudi področje zdravstvene nege na tej lokaciji sploh še lahko razvija. Vidimo, da smo zelo utesnjeni, ko pogledamo te tlorise pa skice, si verjetno zelo težko predstavljamo, da bomo tukaj postavili tako velike objekte, ampak sprojektirani so in jaz lahko samo trdim, da tudi, ko smo se pogovarjali o notranji organizaciji, je to tisto, kar bo zagotavljalo, da bomo v Celju lahko to delali tudi naprej. Ne samo v takem obsegu, ampak tudi širali, kajti tu so tudi predvidene širitve glede na demografska predvidevanja, da ne bomo v situaciji, v kakršni smo danes. Danes je žal situacija takšna, da je preko 50% bolniških postelj v starih prostorih, ki so neustrezni, najprej za paciente. Niti v vseh sobah ni vode, imamo tudi sobe, kjer je po 6-7 pacijentov noter. Zelo težko obvladujemo ustrezni nivo bolnišnične higiene, da ne govorimo pa o zaposlenih, ki tudi nimajo ustreznih delovnih pogojev. In pa stvar, ki mogoče smo jo pa premalkrat podarali, da
končna realizacija nadomestne novogradnje, ko bo zgrajeno popolnoma vse, ko bo tista skica, ki je za vami, bo pa omogočalo, da bomo tudi delovne procese združevali, kajti v novi organizaciji mi predvidevamo združevanje operativne dejavnosti, združevanje neoperativne dejavnosti, otroci bodo imeli svoje nadstropje, tako da bo področje precej bolj združeno. Gradbena dela bodo v veliki meri vplivala na logistiko in utečene komunikacijske poti na območju bolnišnice. Saj bodo določeni vhodi popolnoma zaprti in odprti novi, tudi glede na fazo gradnje. Javnost bodo o spremembah sproti obveščali preko medijev ter bolnišnične spletne strani in Facebooka. Dodajmo še, da bodo etapo 1 izvajala podjetja Kolektor Koling, Mediko Inženiring in Pomgrad. V mestni občini Velenje pričenjajo z izvedbo del projekta rušitve in novogradnje objekta v starem Velenju, ki ga domačini poznajo pod imenom Čuk. Pred začetkom izvedbe so prebivalcem starega Velenja predstavili potek del in zapore cest. Staro Velenje je z novim mestnim središčem in razvojem mesta Velenje izgubljalo svoj pomen. Veliko objektov je propadlo, podjetja in obrtniki so si poiskali prostore drugje. Vendar je ta predel zaščiten kot kulturni spomenik oziroma trško jedro, za katerega so se v mestni občini Velenje že pred nekaj časa odločili, da ga je potrebno revitalizirati. V ta namen so že izvedli nekaj manjših investicij, v okviru programa celostnih teritorialnih naložb pa so pripravili dva velika projekta, ki bosta uresničena predvidoma še v tem letu. Že čez nekaj dni bodo začeli z rušitvijo in nato novogradnjo objekta Čuk na naslovu Stari trg 11. Da prebivalce starega Velenja zelo zanima, kaj se bo dogajalo, so pokazali tudi v sredo na predstavitvi del v Vili Bianchi, ki stoji na robu starega trškega jedra. Seveda to ni bila prva predstavitev tega projekta. Ko smo v času pridobivanja in projektiranja projekta, ko smo pridobivali gradbeno dovoljenje, smo krajanom tudi projekt predstavili in so takrat tudi bile možnosti, da so še kakošno dopolnitev dali. Sedaj je pa projekt tik pred fizično izvedbo in želimo krajanom prikazati oziroma povedati, na kakšen način bo potekala gradnja. Kako dolgo, kdaj bojo kakšne faze, ali bodo zapore cest in takšne stvari, ki se zadevajo tukaj živečih ljudi. Objekt Čuk je bil preveč dotrajen, da bi ga lahko le obnovili, bo pa nov objekt enako velik. V njem bodo predvsem poslovni prostori. Objekt je v lasti mestne občine Velenje, ki bo z njim tudi upravljala. Želimo si, da bi obrtne dejavnosti, ki sodijo v ta stari del mesta, tudi zdaj v tem objektu bili takšni podjetniki. Ko bo oziroma že v času gradnje bomo naredili razpis in bomo tako potem tudi pridobili ustrezne najemnike. Urejena bo tudi okolica. Uredi se vsa okolica, nov uvoz, parkirišče, ekološki otok, oporni zid, dostop. V glavnem v tem predelu bo res lepo urejeno. Celotna vrednost naložbe je ocenjena v višini nekaj manj kot 1,6 milijona evrov. Od tega bo malo manj kot milijon evrov sofinanciral Evropski sklad za regionalni razvoj v okviru operativnega programa za izvajanje evropske kohezijske politike v obdobju 2014-2020. Nekaj manj kot 240 tisoč evrov bo prispeval državni proračun, razliko pa je zagotovila mestna občina Velenje v zadnjih dveh proračunih. Kmalu pa se bo začel še drugi velik projekt v starem Velenju. To gre pa za revitalizacijo starotrškega jedra, kjer se poruši stara pekarna, na tem mestu se naredi lep trg. Tam, kjer je včasih bil en starejši objekt Ljubljanska 2, ki smo ga pred leti porušili, se zgradi v enakih gabaritih nov objekt. Uredi se novo prometni režim, delno se zapre promet mimo hotela in pod župniščem pa se uredi dvosmerni promet z vsemi stvarmi, ki se pritičejo k varni uporabi ceste, se pravi kolesarske poti,
peš, pločniki z javno razsvetljavo, česar danes ni. Prav tako bo pridobljen nov javni prostor, ki bo z atraktivnostjo in funkcionalnostjo povezal stari del mesta z novim delom, privabil nove ponudnike, obiskovalce in s tem pripomogel k celostni sanaciji tega degradiranega območja. V mestni občini Velenje predvidevajo, da bi lahko bil tudi ta projekt končan še v letošnjem letu. Javni razpis za izbor izvajalca gradbenih del imamo v zaključni fazi. Ravno danes smo še ocenjevali prispele ponudbe, če so vsi dokumenti v redu, tako da pričakujem, da bi v naslednjem tednu izdali odločitev, kdo bo izvajalec. Vrednost tega projekta je ocenjena na nekaj več kot 1,9 milijona evrov z DDV, od tega je mestna občina Velenje prav tako pridobila nepovratna sredstva kohezijske politike. Prebivalci starega Velenja se veselijo posodobitve trškega jedra, kot so izvedeli na predstavitvi, pa se bodo izvajalci del trudili, da bodo tudi v času gradnje lahko čim bolj nemoteno živeli oziroma dostopali do svojih objektov. Prav tako bodo urejena začasna parkirišča in začasna lokacija ekološkega otoka. Župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler je pripravil že tradicionalni ponovoletni sprejem za odločevalce z področja podjetništva, obrti, javnih zavodov, športa, kulture in ostale skupine, ki pomembno sooblikujejo današnjo podobo občine. Kot veleva tradicija, pravi župan Klugler, se je treba ob začetku novega leta oddolžiti vsem, ki kakorkoli ustvarjajo za Slovenj Gradec. Od večjih pridobitev minulega obdobja je najprej izpostavil reorganizacijo občinske uprave, kot tudi ostale manjše projekte. Od brezplačnega prevoza starejših oseb do sofinanciranja malih čistilnih naprav, do nekih dodatnih sredstev za vaške četrtne skupnosti, se pravi tudi, katere investicije manjše so bile izvedene v komunalno-cestno infrastrukturo. Kaj smo naredili na teh večjih projektih, se pravi, katere projekte smo vzeli pod drobnogled, jih malo spremenili, šli v razpise. Trenutno smo v fazi z dvema velikima razpisoma, to je blok neprofitnih stanovanj, 54 stanovanj, kjer smo ravno ta teden podpisali pogodbo z izvajalcem in pa ta bazen, zimskoletni bazen z parkom urbanih športov, kjer pa smo trenutno v fazi revizije, kajti bila je vložena revizija z drugega najugodnejšega ponudnika. Mestna občina ima tudi največji proračun doslej. Tudi na to je spomnil župan ter dodal, da gre za zelo razvojno naravnan akt. Kar 50% od 27 milijonov in pol gre v investicije, kar pa seveda na eni strani se sliši lepo, na drugi strani pa mogoče nam povzroča kar malo težav, predvsem pri zagotovitvi lastnih sredstev, ki jih moramo zagotoviti v tem proračunu, ampak veselimo se, da je prišel ta čas, da je proračun soglasno bil potrjen in da lahko te investicije tudi začnemo delati. Če pa tu mogoče samo omenim, kar sem že rekel, se pravi blok in pa bazen, poleg tega je projekt ultrafiltracije, poleg tega je projekt novih kolesarskih in pa pešpoti v mestnem jedru, je tu prenova ulic v samem centru mesta, ki se sicer ne bo še v letošnjem letu začela izvajati, ampak se bo izvedla prijava za črpanje sredstev in pa dokončen projekt in pa podjetniška cona Pameče. To so te največje investicije, ki jih bomo izvedli, seveda pa je v planu in pa tudi prijavljen na postavitev novega nogometnega igrišča z umetno travo in super, da bomo tudi tu uspeli pridobiti sredstva in da jih bomo lahko izvedli. Obeta se še gradnja varovanih stanovanj. Vse to pa zato, da Slovenj Gradec dobi novo podobo, ki bo močno dvignila bivanski standard. Krepi se stanovanjska gradnja na splošno. Zelo sem vesel, da je poleg občine to potrebo po novih stanovanjih prepoznal tudi zasebni sektor, se pravi tudi zasebniki so kupili kar nekaj zemljišč, ki jih je tudi med drugim prodajala občina. Predvsem za gradnjo stanovanj, tako za najem, kot pa tudi za trg, se pravi prodajo. In ukolikor bodo vsi ti projekti realizirani, kolikor se zdaj sliši, da naj bi bili v Slovenj Gradcu, bo Slovenj Gradec bogatejši za cirka 200 novih stanovanj. Kar se tiče v blokovni
zazidavi. Kar pa se tiče individualne zazidave, pa smo tudi v postopkih sprejemanja občinskih podrobnih prostorskih načrtov, kjer bomo omogočili kar nekaj novih zazidav, in sicer eno na Štibohu v neposredni bližini toplarne, druga je na Ozarah, nasproti podjetniške cone, in pa tretja v Pamečah, se pravi, da tudi za individualno zazidavo bo v tem mandatu poskrbljeno. Mesec januar v mestni občini določa tudi licitacija vrednejših lesnih sortimentov, ki pa bo letos potekala na novi lokaciji v Podgorju. Lahko rečem, da je to že kar neka tradicija za Slovenjgradec v teh zimskih časih. Žal več licitacije na tej lokaciji na Ozarah ni mogoče izvesti, ker je pač podjetniška cona, kjer se je izvajalo polna. Investitori so začeli postavljati stavbe, objekte in enostavno ni več možno na tej lokaciji izvajati. Zaradi tega so ti organizatori, ki to licitacijo prirejajo, našli novo zemljišče v Podgorju. Jaz verjamem, da bo tudi ta lokacija sprejemljiva in pa dobra in da bo omogočala to licitacijo. Licitacija pa zagotovo ima za Slovenjgradec kar velik pomen. Predvsem smo znani kot občina pokrajina, kjer je res les doma in poleg tega imamo zelo priznano lesarsko šolo, ki lahko na enem mestu vsi ti dijaki vidijo različne vrste tega lesnega asortimana. Ne nazadnje pa je to tudi priložnost predvsem za naše občanke občane, bližnje daljne krajane Koroške, da tudi prodajo ta les, ki bi mogoče drugače zaključil, ne vem, nekje v peči. Poleg tega pa tudi dobiva vse to neko turistično noto. Licitacije se namreč udeležujejo kupci iz celega sveta in to je izjemna priložnost za promocijo turizma. Župan nam je še povedal, da v to leto zre z velikim optimizmom. Glasbena šola Fran Korun Koželjski Velenje je ena največjih in najpomembnejših glasbenih šol v Sloveniji. V lanskem letu so izvedli številne aktivnosti in tudi za letošnje leto imajo smele načrte. Glasbena šola Fran Korun Koželjski Velenje je steber kulturno-umetniškega ustvarjanja na glasbenem področju. Skozi glasbeno izobraževanje in vzgojo oblikuje družabni, socialni in kulturni čut vsakega posameznega učenca s poslanstvom vzgajanja za življenje. Glasbena šola Velenje je zagotovo ena najuspešnejših glasbenih šol v Republiki Sloveniji in tudi izven naših meja. Izobražujemo skoraj 900 učencev na nižji in srednji stopni. Moram reči, da naš namen ali pa pomen glasbenega izobraževanja ni samo tisto, kar je naša, bom rekel, osnovna ali pa prvobitna dejavnost, da otroke izučimo obrti, obvladovanje inštrumenta, glasu ali giba, ampak da ne nazadnje v procesu pouka, ki je ena na ena, otroke ozavestimo tudi v državljanski vzgoji, v pripadnosti, o vseh teh prezrtih stvarih morda, ki jih danes v družbi premalokrat izpostavimo, ker ne nazadnje tudi socializacija otrok, ker otroci, ki sodelujejo v orkestrih, komornih skupinah, v zborih, absolutno ne morejo biti individualisti, ampak seveda morajo poslušati tistega, ki sedi pred njim, za njim, poleg njega in je to bistven prispevek k socializaciji mladostnikov. Glasbena šola Fran Korun Koželjski Velenje je ena največjih, najbolj znanih in uspešnih slovenskih glasbenih šol z jasno prepoznavnim pomenom za slovenski kulturni prostor. V lanskem letu se nam je zgodilo kar precej zelo, zelo zanimivih dogodkov. Poleg tega, da so se naši učenci in dijaki tudi v lanskem šolskem letu deleževali številnih mednarodnih, kot tudi regijskih in državnih tekmovanj, kjer so bili praviloma zelo uspešni in se vračali z najvišjimi nagradami in priznani. Smo obeleževali tudi eno zelo zavidljivo obletnico, namreč 25-letnico delovanja umetniške gimnazije in sporednega izobraževanja, ki smo ga obeležili maja meseca z slavnostnim koncertom, ki je bil zelo dobro sprejet, tudi med bivšimi dijaki, ki so danes zelo uspešni glasbeniki širom po svetu.
Sicer pa mogoče bi veljalo omeniti tudi oktobrsko mednarodno harfistično tekmovanje, katerega se je udeležilo 82 tekmovalcev iz 19 držav, pravzaprav iz celega sveta, z petčlansko mednarodno komisijo, ki je ocenila, da zagotovo velenjsko harfistično tekmovanje sodi v bok največjih in najprestižnejših svetovnih harfističnih tekmovanj. Z lanskim delom so zelo zadovoljni. Predvsem so ponosni na odprtje nove glasbene šole v Šoštanju. V decembru smo dočakali končno po 2 letih otvoritev novih prostorov glasbene šole Šoštanj. Glasbena šola Šoštanj je zagotovo ena modernejših, ali pa če ne bom rekel najmodernejših stavb v Sloveniji, ki je bila grajena prav za namen glasbenega izobraževanja, kar je pravzaprav v Sloveniji redkost. Tako je zgrajena po najnovejših standardih, akustičnih, prostorskih. Moram reči, da smo zelo zadovoljni, da imamo dobro opremljeno, skratka pridobili smo 17 novih učilnic, novo koncertno dvorano, v novi stavbi je pa seveda dobil prostor za novo dvorano tudi pihalni orkester Zarja in pa mešani pevski zbor Svoboda. Tudi v bodoče bodo zagotavljali in izvajali vse programe na osnovni stopni glasbenega izobraževanja ter srednji stopni umetniška gimnazija in usporedno izobraževanje. Letošnjem letu imamo prav tako zelo veliko načrtov v smislu mojstrskih tečajev in mednarodnih seminarjev za učence in dijake. Tako bomo imeli v januarju že 3 takšne seminarje, pričenši z seminarjem za flavto, ki ga bo vodila zelo priznana slovenska flavtistka Eva Nina Kozmos, ki trenutno deluje v Franciji. Potem nadaljujemo z seminarjem za violino, ki ga bo vodil koncertmojster slovenske filharmonije Miran Kolbel in nadaljevali z seminarjem za klavir, ki ga bo povodila zelo priznana pianistka, ki prihaja sicer iz Zagreba, po rodu Azerbajdžanka Julija Gubajdulina. Glasbena šola Franko Runko-Željske Velenje je z najvišjimi mednarodnimi učnimi standardi inkubator bodočih mednarodno uveljavljenih glasbenikov in kulturnikov. Infopisarni Dravograd je na ogled redna letna pregledna razstava likovne sekcije kulturnega društva Dravograd. Na njej se predstavlja 17 avtorjev s 27 deli. Majhna, vendar zelo prodorna in ustvarjalna skupina slikarjev lansko leto ocenjuje kot uspešno. Veliko je bilo slikanja, precej tudi najrazličnejših izobraževanj in kolonij. Srečevali smo se vsak torek v našem ateljeju, ko ga imamo. In to je zdaj sad tega našega dela razstavljen, vsaj nekaj od tega. No. Me pač navdihuje, me bogati. Ne vem, skratka, rada imam lepoto, rada imam umetnost in to sem tudi hotela spraviti nekje na platno ali na papir ali na ploščo ali pač, kar mi je pri roki. Tudi z vnuki slikam dosti in mi tudi to veliko pomeni, da jih izobražujem in jim s tem in njih tudi bogatim. Ne. Vsekakor si pa zvečer vzamem kako minuto ali pa dve ali pa, no, da ne bom preveč skromna, kako urco in se omaknem v atelje. In tam, če druga ne, saj gledam slike, listam, kar sem si pripravila in si naredim ideje oziroma skice, da ustvarjamo skupaj z prijatelji v ateljeju, ki je res naš krasen prostor in je prav, da ga bi uporabljali vsi. Ne. Vsak ima svoj stil, zdaj eni so bolj na abstrakcijo usmerjeni, abstrahirano, neki je narave, radi naravo rišemo tudi, slikamo. Pa imamo enega člana tudi, ko ima čist poseben stil, kar je prepoznal to državni selektor za državno razstavo javnega sklada. In smo zelo ponosni na to, Marjan Vezovnik, on je težek invalid drugač, samo ima čisto svoj pogled na slikarijo in je zelo, zelo dober rezultat prepoznavn v slovenskem prostoru. Predsednik dodaja, da je kvaliteta razstavljenih del vedno boljša, kar gre v veliki meri zahvala Srečku Frijaufu, ki skupino nesebično zalaga strokovnimi nasveti že vrsto let. Ja, seveda, Srečko je naš mentor, on prija vsak torek, nas malo poštima, tako se reče, to ne vala, to bi tak naredil, ono tak. In to ne moreš kupiti, to je velika stvar, da en človek razdaja svoje znanje, recimo, ko marskiri noče nič povedati, ali mrš sam pogruntat. Mi imamo srečo, da imamo Srečkona in upam, da bo še dolgo zdrav, da bo
nam še naprej pomagal, kot naš član tudi, pa kot mentor. Likovnikom je pred časom uspelo pridobiti svoj likovni atelje, skoraj da v samem centru kraja. Tradicija jim nalaga, da se dobijo vsak torek ob 9. uri. Pol se malo pogovorimo, kavico spijemo, pregledamo kabo, kjer je sliko, Srečko malo koordinira zadevo in posle slika do 12. Malo tu še kakva kavica, pa keksu mes, pa čovjek, pa tak naprej, kar je čist normalno, ne. Ker je velika, veliko je članic, ko še ženska reči govorijo, kako mi moški, tako vete, kak je to. In lužno se imamo, res. Tudi kakve likovne dneve imamo med letom, naš člani, enkrat jaz organiziram, enkrat drugi člani, takrat se malo podružimo, hrano pripravimo, slikamo tudi. Pol imamo kakva srečanja s drugimi društvi. Letos imamo v planu z kekljarcami, da naredimo dan odprtih vrat v trgu in enkrat v okovju, tako da bo kar pestro, pa tudi druga društva iz Koroške. Z radijskim društvom smo v dobrem odnosu tudi, pa z ravnskimi. Redno likovno ustvarjanje in druženje v Dravogradu torej ostaja, kot tudi redno treniranje možganov na jesen življenja. To je prvo zdravje. Recimo, če človek nič ne dela, da sediš doma, otopiš, sitn grataš, pa tako naprej, ni to to. Slikarija je pa prvo vrsti tudi druženje, potem se učiš tudi, če imaš le željo, ker imamo potencijale, da lahko se eno drugega tudi učimo. In grata način življenja tudi. Človek je izpolnjen, recimo, meni je dan izpolnjen, če se eno uro slikam na dan, ali pa pol ure, ali pa makaj risbo naredim, ali pa kaj, pa vredno drugi člani isto mislijo. Sploh, ko smo v penziji, treba nekaj delati, da ne človek stagnira. In sadove njihovega dela si lahko ogledate še do 3. februarja. Drage gledalke, cenjeni gledalci, pri koncu je današnja osrednja informativna oddaja dneva. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje, do prihodnič.